Zdaj, govorila sem že nekaj o biopolimerih pa razgradnji. Da kako pa vi sploh veste, da je nek izdelek oziroma nek material, ki ga imate doma, ali je bil razgradljiv, ali ga lahko vržete na domač kompost, ali sodi na industrijski, ali se bo razgradljiv po pogoju industrijskega kompostiranja. Ne? To vam seveda povedo te oznake, ki so na embalaži in jih bom v nadaljevanju predstavila. Najprej pa mogoče, kako se je pravzaprav so prišli ti biorazgradljivi materiali sploh na trg. Ne? Vse skupaj se je začelo v 80-ih letih prejšnjega stoletja. Prvi takšni materiali, ki so bili klasificirani kot biorazgradljivi, so bili mešanica poliolefinov in pa škroba. Ne? Poliolefini veste, da niso biorazgradljivi, škrob pa seveda je. Ne? In ko se je tak material znašel nekje na kompostu, se je zgodilo to, da so mikroorganizmi so seveda škrob prepoznali kot hrano, so ga razgradili, medtem ko pa poliolefini pa so seveda ostali nerazgrajeni. Ne? In so tako predstavljali dejansko mikroplastiko, ki se je potem počasi sproščala v okolje. Ne? Ampak v tistem času dejansko še niso bile razviti standard in se to niti ni vedelo, dokler potem niso bile upravljene določene študije in so znanstveniki upozorili na to, da to pa potem ni čisto tako, kot so prvo, kot so pač bile prve trditve, da se to lepo vse razgradi. Ne? Dan danes seveda imamo na voljo standarde, po katerih morajo biti polimeri oziroma ti izdelki iz teh polimernih materialov klasificirani, da se lahko smatrajo kot biorazgradljivi. Tukaj na teh dveh prosovnicah zdaj sem imela pač navedene te standarde, ne bomo šli natančno skozi, ampak bi se mogoče samo ostavili samo pri enem, s katerim prihajate mogoče ne vede tudi večkrat v stik z njim. Saj je po tem standardu je klasificirana embalaža, ki jo lahko daste na industrijski kompost. In po tem standardu mora imeti tale produkt iz polimernega materiala te štiri karakteristike, se pravi, razpad, ustrezno mora razpadati na manjše delce, mora zagotoviti tem pogojem biorazgradnje, mora imeti vsebnost težkih kovin pod točno določeno mejo in pa ta kompost po razgradnji ne sme biti toksičen. Pa si bomo v nadaljevanju pogledali vse te štiri kriterije posebej. Edino merilo, ki nam pove, da se nek polimer pretvori v CO2 in da ne tvori mikroplastike, tako kot tisti prvi izdelki, ki so bili klasificirani kot biorazgradljivi, je ta test biorazgradljivosti. Ne? Ta študij je zasnovan tako, da simulira tipične pogoje aerobnega kompostiranja. Tale material, ki ga želimo testirati, pomešamo z navleženim kompostom. Seveda ta razgradnja, se na nek način razgradnja materiala, je tudi vidna s prostim očesom. Ne? Ampak to je samo tako za neko površno oceno dovolj. Če pa mi želimo točno spremljati, kako poteka ta razgradnja, pa moramo spremljati, koliko organskega oglika, ki je bil prisoten v polimeru, se je pretvorilo v CO2. In po standardu se mora 90% tega organskega oglika pretvoriti v CO2, da lahko rečemo, da je ta izdelek kompostiran. Za industrijsko kompostiranje mora biti ta pogoj dosežen v 6 mesecih, za domače kompostiranje pa je dovolj, da je ta pogoj izpolnjen v 12 mesecih. Kar je ena bistvena razlika tudi pri industrijskem in domačem kompostu, je temperatura, ki jo dosežemo. Na industrijskem kompostu je dosežena temperatura do 58 stopinj Celzija, medtem ko pa na domačem kompostu pa 28 stopinj Celzija. Pri sami razgradnji dejansko potečeta v grobem dva procesa. Prvi proces je fragmentacija, se pravi, ko se polimerne verige začnejo
krajšati. Potem v drugem delu pa poteče mineralizacija. In mineralizacija je tista ključna, ki je, se pravi, pogoj za kompostirnost, da se torej ob prisotnosti kisika ogljik pretvori v CO2, če pa kisika ni prisotnega, pa torej gre za anaerobno razgradnjo in nastanka, nastane metan. Mogoče ste slišali že za oksorazgradljivo plastiko ali pa ste že imeli celo stik z njo. To je plastika, ki se je pred leti, pa niti ni tako dolgo nazaj, uporabljala. Vrečke so bile iz nje. Pri tej oksorazgradljivi plastiki je šlo za to, da so bili dodane soli kovin poliolefinom. In pod vplivom tega dodatka je prišlo po določenem času do razgradnje teh vrečk. Ne? Jaz niti nisem vedela, da sem imela eno tako vrečko med ostalimi, ne? Ampak ko sem enkrat pogledala, pa vidim sami majhni delčki. Ne? Se pravi, v tem primeru je šlo za fragmentacijo delcev, ne pa tudi za mineralizacijo. Ne? In zaradi tega je potem oksorazgradljiva plastika bila umaknjena z trga kot razgradljiva plastika. Ne? Ker dejansko je povzročala samo nastajanje mikroplastike oziroma majhnih delcev, ki so potem lahko prišli v okolje. Sam rezultat te biorazgradnje je potem približno takšna krivulja, pa ne bi šla zdaj v podrobnosti. Na naslednji prosojnici imam sicer tudi en video posnetek, ki si ga lahko ogledate sami ali na spletni strani tega podjetja. Gre za slovensko podjetje, ki izdeluje instrumente za študite razgradnje, so pa iz slovenskih konic in na fakulteti imamo tudi njihov inštrument, s katerim lahko potem točno določimo, kako se določen polimer v določenem času razgradi. Naslednji pogoj za da se nek material oziroma izdelek klasificira kot kompostiran, je, da mora v določenem času razpasti na manjše delce. In sicer morajo ti delci biti tako majhni, da lahko gredo skozi sito, ki ima reže velikosti 2x2 mm. In sicer 90% delcev mora preiti skozi to režo. V pogojih industrijskega kompostiranja se mora to doseči v 12 tednih, če pa imamo domač kompost, pa mora biti ta pogoj izpolnjen v 26 tednih. Določeni pogoji so tudi glede vsebnosti težkih kovin. Tukaj imate navedene te kovine, ki se posebej spremljajo in v tem izdelku seveda ne smejo biti prisotne v večji količini. Ne? Smatra pa se, da vse te kovine, ki so prisotne v samem izdelku, ostanejo potem tudi v kompostu. In pa zadnji test, ki ga mora vaš izdelek oziroma ki ga mora nek izdelek prestati, če želimo ga klasificirati oziroma dobiti ustrezen certifikat, je test toksičnosti tega komposta potem, ko se je ta material oziroma izdelek v njem razgradil. Ne, ne sme biti velike razlike med tem oziroma velike razlike med testnimi rastlinami, ne, temi, ki so v vašem, in pa med primerjalnimi rastlinami, kar se tiče rasti. In če je nek izdelek prestal vse te štiri točke, potem lahko dobi ustrezen certifikat. Ne. Tile prvi trije certifikati ste jih zagotovo že kdaj zasledili na različnih izdelkih, vam povedo, da je ta izdelek prestal vse te teste in se lahko kompostira pod industrijskimi pogoji kompostiranja, kar pomeni, da ga lahko odvržete v rjav zabojnik. Če ima oznako home compostable, se pravi pod insertko takšno oznako ali put v Avstrija,
takšno oznako pomeni, da bi se ta izdelek moral razgraditi pod pogoji domačega kompostiranja. Ostale bi mogoče zdaj izpustili. Tukaj še imate potem še eno razpredelnico, iz katere je potem razvidno tudi po katerem standardu se podeljujejo ti certifikati. In tukaj je še nekaj produktov, ki so na trgu. Kapsule za kavo, biorazgradljive, razgradljive na industrijskem kompostiranju in pa seveda tudi vrečke za organske odpadke, ne, ki pa so razgradljive tudi na domačem kompostu. In pa pomembna aplikacija in pomembna lastnost razgradljivosti tudi za te različne folije, ki se uporabljajo v kmetijstvu, da se potem ti materiali ne rabijo po uporabi odstranjevati, ne, ampak se popustijo in se potem razgradijo v zemlji. Seveda pa pri tej razgradnji v laboratorijskih pogojih seveda imamo idealne pogoje. Na industrijskem kompostu ali pa na domačem kompostu pa ni nujno, da so točno takšni pogoji. Ne? Tako da se tudi dogaja, da nek izdelek, ki je sicer v laboratoriju prestal vse te teste, v industrijskem merilu pa ostane vsaj delno nerazgrajen. Ne? Vsaj take so izkušnje teh, ki se ukvarjajo z razgradnjo v industrijskem merilu. Tako, to bi bilo z moje strani vse za danes. Jaz se vam opravičujem, določene vsebine oziroma določeni zapisi so bili v angleškem jeziku. Jaz upam, da ni delalo kakršnokoli težav vam, če pa imate kakršnokoli vprašanje ali bi želeli karkoli še, pa seveda sem vam na voljo.